naši gledalci in gledalke, v petkovi oddaji Studio Kastra. Z nami je danes priznani slovenski filozof Roman Bolinšek. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Kot prvo vas bi vprašal to, kaj Primož Trubar pomeni slovenskemu narodu? Ja, seveda, Primož Trubar je pustil ogromen pečat na slovenskih tleh. Saj svojimi mislimi, v bistvu, svoje misli ulil v besede in tako pomagal, da so se Slovenci združili v eno. Kot filozof ste se že ukvarjali s številnimi literarnimi deli. Drži. Slišal sem, da, so vam najljubša dela Primoža Trubarja. Seveda, in ne samo meni, tudi mojim študentom, ki jih učim na fakulteti, vsi radi prebirajo Primoža Trubarja, saj nam on pustil vse, kar imamo danes. Ali lahko od vas v prihodnje pričakujemo kakšen festival oziroma večji dogodek na temo Primoža Trubarja? Zaenkrat vam še ne morem reči, da je to zagotovljeno, vendar vam lahko rečem, da v zadju poteka vse to in da v prihodnjih letih bomo imeli takšne festivale, vendar je še premalo podlage, da bi kaj več razglabljali o teh projektih. Roman, najlepša vam hvala za intervju. Imamo še enega posebnega gosta, ki ga zaradi političnih vzrokov žal ni med nami. Govorimo seveda o Primožu Trubarju, s katerim smo posneli telefonski prispevek. Gospod Trubar, vemo, da so vas kot protestanta pregnali v Nemčijo. Kako gledate na dano situacijo? Ja, seveda, dano situacijo nisem najbolj zadovoljen, saj sem kak predtej daleč od svojih dragih Slovencev in tako je moje delo še toliko bolj oteženo. A kdaj razmišljate o tem, da bi se vrnili nazaj v Slovenijo? Ja, politična situacija je teda takšna, da mi vrnitev v svojo domovino ne omogoča. In mislim, da bomo mogli še kar nekaj časa ostati v tej tuji deželi Nemčiji. Najlepša vam hvala. Hvala vam. Za našim gostom sva izkoristila čas za krajši sprehod ob Kastri. Kot vedno zaključujemo oddajo tukaj v Brzi Leki z mislijo našega gosta. Primož Trubar je svojimi mislimi popeljil slovenski narod v višave.